zdaj mi je pripadla velika čast, da ne povem samega sebe. Ne vem, kaj ne lepega povem o sebi, razen... predstavili vam bomo del simpozija Platonovega dialoga, ki nikakor v nobenem pogledu ne bo pripomogel boljšemu razumevanju samega teksta. Je zelo kratek del odlomek iz simpozija in bo baziran na principu senčnega gledališča. V času starodavnih bogov, bojevnikov, in kraljev je ljudstvo čakalo na junaka. Ona je bila zina, mogočna princesa, navdahnjena v žaru borbe. Moč, strast, nevarnost, ne pogum bo spremenil svet. Simpozij, se pravi gostija, se je odvijala pri Agatonu. Odločili so se, da bodo kot prvi posvetili posebno pozornost bogu Erosu, ker se mu je do sedaj godila krivica in ga še nihče ni primerno počastil. Med govorci se je znašel tudi Aristofan, ki je govoril tako. Sprva so namreč bili trije spoli. Moški, ženski in moško-ženski, ki se danes govorijo samo te. Tiharni človek je imel štiri roke in prav toliko nog. Imel je dva obraza in eno glavo. Strašni so bili po svoji moči in so postali domišljali. Skušali so se vrtiti celo bogov. Bogovi so bili v zagadi. Niso mogli pobiti vseh. Zev se podpore tuhta ne ugotovil. Razglavil pa jih bom na dvoje. Potem, ko je bila človeška narava presvetljena, je skušala priti skupaj, saj je sniherna polovica hrepenela po svoji polovici. Sta se polovici objeli in v ženi, da bi se zrasli, ne bi zrasli, ne bi zrasli. Ki ste prebrali simpozij, veste, kako se stvar nadaljuje, a ne? Bogovi so omogočili ponovno združitev ljudem, ta je sicer kratkotrajnejša in mnogi, še posebej ženske, bi si želeli, da bi bila malo daljša. Zdaj, čisto resne teme. Ampak tako je, ne? Izpostavimo še dve dejstvi. Malo izven konteksta, tako kot sama predstava današnja. Prva je, da je Platon prek Aristofana podal svoje mnenje o politikih in drugo ne. To je, da so to v bistvu tista bitja, ki so bila sprva moški in danes to kažejo preko svoje ljubezni do dečkov, moških in do politike. Zdaj jaz ne vem, a je on naše politike sploh poznal, ampak bi se dotaknili drugih vod. Zdaj pa prosim še glavni simpozij, se pravi pitje ali sopitje. Hvala. Zdaj naj bi bil na vrsti koncert benda. Ja, pa mi ne bo. Pa je član
eden od članov dueta zbolel, druga polovica, ne svoje polovice, ni zmogla. Naročeno mi je bilo, da ne vem, povem, da se pač Rogane, da je sili tja, v... Čez hodnik, na pogostitev. Na pogostitev sem, ja, ne? Ampak v prostor čez, steklenjaka, ne? Čez prostor. Ja, ja, ja. No, prosim, izvolite. Hvala lepa.